Pozdravljeni, devetošolci, devetošolke, starši in vsi ostali, ki ste se nam danes pridružili na informativnem dnevu Srednje šole Veno Pilon Ajdovščina. Moje ime je Tina Vrčon, sem svetovalna delavka tukaj na šoli in danes vam bom predstavila program predšolska vzgoja. Za začetek pa nekaj čisto osnovnih kratkih podatkov o naši šoli. Srednja šola Veno Pilon obstaja v samem mestu že 70 let. 70 letnico praznujemo prav v tem šolskem letu in že več kot 20 let je z nami program predšolska vzgoja. Tako izvajamo na šoli program gimnazije, ta je še vedno prisoten in kot poklicno izobraževanje, strokovno izobraževanje v zadnjih letih oziroma desetletjih program predšolske vzgoje. Pomembno za vse, ki se nam boste pridružili in ste iz oddaljenih krajev, je pa tudi to, da je v okviru šole deluje tudi dijaški dom in približno polovica dijakov predšolske vzgoje med tednom biva pri nas. Šola, rečem jaz, da je ravno dovolj velika, da se vedno kaj dogaja, da je pestro na šolskih hodnikih in ravno dovolj majhna, da se med seboj poznamo in tako spletemo pristen in oseben stik z vsakim dijakom in tudi dijaki med seboj. V letošnjem šolskem letu obiskuje naša oba programa približno 480 dijakov. Sam program predšolska vzgoja je srednji strokovni program, štiriletni program, štiri leta se dijaki pri nas šolajo in se že izobražujejo za poklic, ki ga lahko po srednji šoli opravljajo. Naziv, ki ga pridobijo, ko opravijo maturo, poklicno maturo, je vzgojitelj predšolskih otrok. Veste pa verjetno, da so v naših vrtcih po dve strokovni delavki, dva strokovna delavca, tudi fantje ste izredno dobrodošli v šolo in kasneje tudi v vrtce. Prva strokovna delavka je glavna vzgojiteljica. Za opravljanje tega poklica, tega biti zaposlen na tem delovnem mestu, je potrebno potem opraviti še fakulteto, se pravi višji program, visoki strokovni program predšolske vzgoje, nadaljevati izobraževanje po srednji šoli. Drugi strokovni delavec je pa pomočnik vzgojitelja predšolskih otrok. Na tem delovnem mestu se pa lahko zaposlite že takoj po opravljeni srednji šoli. Nekaj o značilnostih šolanja in poklica. Sigurno se sprašujete, ali je ta program pravi za vas, ali ste res mi tisti primerni za poklic. Tukaj imate naštetih nekaj značilnosti, ki so potrebne tako tekom šolanja oziroma jih tekom šolanja nadgrajujemo. To pomeni, da ni potrebno, da pridete že k nam popolnoma vešči, ampak le pripravljeni na to, da boste na teh področjih nadgrajevali svoje veščine in seveda potem bili kasneje v poklicu lahko čim bolj uspešni. Če pogledamo zdaj konkretno predmetnik. Razdelila sem ga na nekaj področji. Prvo, splošno izobraževalni predmeti. Te predmete, mislim, da poznate že vse, vsaj po imenih, že iz osnovne šole ali pa ste vsaj še za nekdaj slišali. Slovenščina, matematika, angleščina so trije predmeti, ki vas spremljajo vsa štiri leta in so potem tudi kasneje maturitetni predmeti. Potem pa zgodovina, geografija, fizika, kemija, biologija, psihologija, sociologija, splošni predmeti, ki ste se že marsikaterega ste se že sedaj v osnovni šoli učili, so potem pri nas večinoma v prvem in drugem letniku. Bodi si eno, bodi si dve leti. Glavni strokovni del predmetnika so obvezni strokovni moduli. Tukaj večinoma tretji, četrti letnik, nekateri pa tudi že od samega začetka. Tak predmet, ki vas spremlja vsa štiri leta, je ustvarjalno izražanje. Sestavljeno je iz različnih področji. Tako ste vsa štiri leta prisotni pri pouku glasbe. Vsa štiri leta se učite enega instrumenta. Pri nas je to za vse klavir.
Tukaj naj poudarim, da ni potrebno nikakršno predznanje, obiskovanje že glasbene šole. Dijaki se začnejo učenja res od prvih not, od prvih tipk naprej. Tisti, ki pa že kaj znajo, ki pa le imajo tukaj izkušnje, pa malce hitreje lahko napredujejo. Vsa 4 leta znotraj tega predmeta tudi ples in likovni. Potem nekaj predmetov, tudi že prvi, drugi letnik, veščine sporazumevanja, prej sem omenjala komunikativnost, komunikacijo, igre za otroke, tudi tak prijeten predmet, potem pa glavni del tistih strokovnih predmetov, ki so vsaj 4 kasneje tudi na maturi, del strokovnega maturitetnega predmeta, so pa v 3. in 4. letniku. Pedagogika, psihologija, varno in zdravo okolje, tukaj naprimer normativi, ki se jih je treba držati v vrtcu, in pa kurikul oddelka v vrtcu, se pravi tak predmetni vzgojni program, kaj se v vrtcu dela, kaj se uči. In vsi te 4 predmeti so potem pomembni tudi za samo maturo. Potem pa v 3. letniku še matematika, naravoslovje, družboslovje, jezikoslovje za otroke. To pa pomeni, da so vsi tisti splošni predmeti, ki smo jih prej videli, sedaj prelevijo v take bolj strokovne predmete oziroma se, naprimer, če čisto preprosto povem, pri naravoslovju, kako biologijo, kemijo, fiziko približati otrokom na zanje primeren način. Delček teh strokovnih modulov je potem tudi še v 4. letniku, tukaj mogoče toliko, da veste, da boste lahko tudi sami nekaj predmetov izbrali. Za 4. letnik, torej sami izberete od ponujenih likovna, glasba, ples, šport za otroke, multimedije, nekaj, kar vam leži, s čimer si še popestrite ali predmetnik oziroma nadgradite svoje znanje, svoje talente. Potem pa zadnji del predmetnika, odprti kurikul, to je tisti del, ki se ga lahko šole, posamezne šole, vsaka sama zastavi in določi. Potem se mogoče razlikujemo od kakšnega drugega predšolskega programa v Sloveniji. Matematika ali angleščina, ki je v 4. letniku 1 uro, tukaj je že skrita priprava na maturo. Bom povedala kasneje še nekaj besed o maturi. Potem pa spet glasba, likovni ples, podjetnost med mladimi, kar je tudi pomembno v današnjem času. Igrajmo se vrste, tukaj pa je skrite nekaj matematike, ki je mogoče na en drugačen način malce lažje osvojiti to znanje. Praktično izobraževanje, interesne dejavnosti, tudi o tem nekaj besed kasneje, mogoče na tem mestu le toliko pri praktičnem izobraževanju, da je del pouka v strokovnih modulih, ki smo si jih preogledali, ni ravno tak klasičen pouk, ko učitelj predava, dijaki sedijo, ampak se že marsikaj tam tudi dogaja v praktičnem smislu. Pripravljajo razne stvari, mogoče igrice, nastopi, gostimo lahko tudi že vrtčevske otroke, z našimi vrtci v lokalnem okolju izredno dobro sodelujemo, tako da se tudi tukaj že popestri dogajanje. Potem pa samo praktično usposabljanje pri delodajalcu, temu, kar bi rekli po domače praksa. V vseh 4 letih šolanja je te prakse za 10 tednov, razporejene čez vsa 4 leta. Dijaki jo opravljate oziroma izrazite željo, v katerem vrtcu jo bi želeli opravljati, praviloma je to vrtec v vašem domačem kraju in potem na šoli organizatorka tega praktičnega usposabljanja uredi vse potrebno za to, da lahko idete potem na prakso v vrtec. V 1. letniku te prakse še ni, ker še vedno pridobivate, se komaj spoznavate s samim strokovnim področjem. Odidete pa vseeno dijake v 1. letniku, tja v konec maja, v juniju, za en dan kot cel razred v, tukaj v našem hajdovskih vrtcih, v vsak v svojo skupino in pripravite za te skupaj s sošolci za te
otroke, dejavnosti za tisti dan. Se pravi en tak prvi stik. Potem v drugem letniku 2 tedna, v tretjem letniku 3 tedni, v četrtem letniku pa kar 5 tednov strnjene prakse. Ne nujno 5 tednov naprimer naenkrat, ampak 5 tednov tekom šolskega leta se razporedi to praktično izobraževanje. To pomeni, da greste, da odhajate, domski dijaki so tudi takrat doma, vsak dan na delo v vrtec. Tam imate svoje zadolžitve, za vas skrbi mentor, naloge vam dajo tudi na šoli in potem v četrtem letniku, oziroma tudi že prej, ampak v četrtem letniku opravite tudi nastop, ki je potreben za samo maturo. Pohvalimo se lahko, da že kar nekaj let opravljamo oziroma nudimo možnost opravljanja prakse v tujini. Uspešno se prijavljamo na razpise Erasmus plus Mobility in tako potem to je, sicer ta možnost je ponujena potem tretješolcem in četrtošolcem, ko reži nekaj, pridobijo že nekaj znanja in izkušenj in preživijo potem 2 tedna v vrtcu v skupini. Skupina dijakov, tako so, oziroma so bili naši dijaki, smo odhajali že širom po Evropi, od Litve, Portugalske, Španija, Mačarska, Avstrija, Italija in tudi vsako leto poiščemo še kakšno novo lokacijo, odpremo kakšno novo sodelovanje. Upam, da boste tudi vi lahko še deležni. Tega seveda smo pa odvisni od teh sredstev, ki jih pridobimo na razpisu. Prej ste videli v predmetniku verjetno tudi interesne dejavnosti. Tu gre za nabor ur, ki jih mora dijak opraviti v vsakem letniku, prvi, drugi, tretji, četrti. Za en del teh ur poskrbi šola, sem spadajo in športni, kulturni dnevi, ekskurzije, razne delavnice, ki jih izvajamo za dijake, šolske prireditve, spoznavni dan, zaključni dan razreda in podobno. Za del teh ur pa poskrbi dijak sam, s tem, da se udeleži raznih obšolskih dejavnosti, kot so krožki, sodeluje na tekmovanjih, sodeluje na prireditvah ali pa na tak način, da se udeležuje oziroma je aktiven v kakšnih športnih klubih, glasbenih šolah, pri tabornikih, pri gasilcih in potem na podlagi potrdila uveljavlja tudi te ure. Mogoče omenim, kako tukaj oziroma izpostavim ekskurzije, kot šola se trudimo, da dijake popeljemo in po Sloveniji in širom meja. Seveda vemo, da smo zdaj malce omejeni, ampak vseeno poskušamo plut med temi omejitvami in to še vedno izpeljevati. Kot ena taka značilnost šole, tudi maturantska ekskurzija, to mogoče še zdaj ni tako blizu, ampak se kmalo odvrtijo ta leta, kot šola si jo še vedno, imamo toliko poguma, da jo organiziramo sami. Kakšni projektni dnevi znajo biti zanimivi, ravno zdaj so dijaki opravili zimsko-smučarski tabor, se pravi so 3-4 dni preživeli skupaj na snegu in poleg teh aktivnosti so to zelo lepe izkušnje, lepe spomini na druženje in vse ostale stvari, ki se še lahko dogodijo. Posebnost naše šole, glasbeni razred, vsako leto izmed vseh upisanih oziroma ob upisu vas povprašam, ali želite biti del glasbenega razreda. Dijake, ki izrazijo to željo, združimo potem skupaj v en razred. Glasbeni razred ima čisto enak predmetnik, enake zahteve, kar se pouka glasbe tiče. Kdo se odloča za ta glasbeni razred, mi rečemo tako, da je dovolj veselja do glasbe in petja. Nekako se pričakuje, da sodelujete potem tisti, ki ste v tem razredu vključeni v pevskem zboru in predvsem je ta glasbeni razred
osnovan za to, da lahko že tekom pouka pripravlja razne točke za sodelovanje na prireditvah. Malce bolj v tistem praktičnem delu, ki poteka tekom pouka, se posveča sami glasbi. Tako da boste ob opisu povprašani tisti, ki se boste tako odločili, da se nam pridružite, ali želite biti del glasbenega razreda ali ne. In tukaj vedite, da ne potrebujete nobenega posebnega spet predznanja glasbene šole ali česarkoli drugega, ampak res veselje, da se do tega glasbenega udejstvovanja. Prilagoditve posameznikom, to tukaj damo, kar lahko od sebe, da pridemo naproti dijakom, ki se bodi si še kaj dodatno oziroma zelo aktivno udejstvujejo v svojem prostem času, lahko so športniki, lahko so aktivni na kulturnem področju in jim to vzame kar nekaj ur prostega časa, se pravi, jim pridemo naproti, vam pridemo naproti s tem, da se vam omogočimo nekatere prilagoditve za to, da svoje talente lahko usklajujete tudi z delom za šolo. Seveda lahko dijaki uveljavljate pri nas tudi status dijaka s posebnimi potrebami, nekateri mogoče to že imate zdaj v osnovni šoli. Jaz bi na tem mestu opozorila, predvsem starše, da pravočasno oddate vlogo na Zavod za šolstvo tudi za srednjo šolo, na novo je treba pridobivati odločbe in na podlagi teh odločb potem seveda tudi dijakom s posebnimi potrebami omogočamo prilagoditve. Ravno tako kot nadarjenim, ki si želijo še kaj dodatno udejstvovati na tistih področjih, kjer so še posebej talentirani. Zaključek izobraževanja, nekajkrat sem ga že omenila, poklicna matura je tisto, kar je potrebno opraviti, zato da imate zaključena srednji strokovni program. Poklicna matura na programu predšolska vzgoja je sestavljena iz 4 predmetov, za vse je obvezen predmet slovenščina, potem je tukaj vzgoja predšolskega otroka, 4 strokovni moduli, ki sem vam jih prej omenjala, ko smo pogledali predmetnik. Za tretji predmet, za tretji izpit si sami dijaki izberete, ali boste opravljali matematiko ali angleščino. In potem je še zadnji četrti izpitni nastop, tega opravite v vrtcu, tekom prakse in pa potem zagovor tukaj v času mature na šoli. Poleg seveda priprav na maturo spremljajo ta zaključek srednjega šolanja tudi malce bolj sproščene aktivnosti. Maturantsko ekskursijo sem omenila, maturantski ples, en lep dogodek, ki ga dijaki ne pozabijo, maturantska četvorka potem v središču mesta in verjetno si tudi sami potem še kaj popestrijo ta zaključek šolanja, to slovo od teh srednješolskih let. Nadaljevanje izobraževanja, kam potem po tem opravljeni srednji šoli, kam po tem programu, vsi lahko brez samo s poklicno maturo nadaljujete šolanje na višjih strokovnih šolah in pa na ostalih visokih strokovnih programih. Tak visok strokovni program je tudi predšolska vzgoja, to pomeni, da je poklicna matura dovolj, da se tja upišete. Omogočajo pa nadaljevanje študija tudi nekateri univerzitetni programi. To so programi, ki navadno sprejemajo splošne maturante, gimnazijce, ampak nekateri odprejo vrata tudi za poklicne maturante, ki poleg poklicne mature opravijo tudi dodaten predmet splošne mature. In glede na to, da je tukaj na šoli tudi gimnazijski program, se pravi, je možnost opravljanja obeh matur, imajo tudi naši dijaki predšolske vzgoje tako lepo priložnost, da tudi ta dodaten predmet splošne mature naredijo kar pri nas v hiši in se potem vključujo v te univerzitetne študije. Ta seznam se sicer vsako leto malce spremeni. Na spletni strani boste lahko našli tabelo programov, na katere teh univerzitetnih programov, na katere se lahko upišejo letošnji četrtošolci.
Toliko za okvir. Za kakšno dodatno vprašanje pa vam bom vsekakor na voljo. Tisti, ki pa bi želeli nadaljevati šolanje na univerzitetnih študijih, ki zahtevajo splošno maturo, pa se lahko odločijo za dodatno leto, opravijo maturitetni tečaj, splošno maturo in potem so recimo, da vsa vrata odprta. Glede samega opisnega postopka nekaj, še nekaj besed, jaz sicer vem, da vas bodo vaše svetovalne delovke pri tem zelo dobro usmerjale, ampak nekaj pomembnih datumov. Tako kot vsako leto bomo, smo razpisali tudi za bodoče dijake prvih letnikov tri oddelke oziroma 84 vpisnih mest. Rok za oddajo prijave, prijavo boste oddali na posebnem obrazcu, ponavadi to izpolnite v osnovnih šolah, svetovalne delovke vam pomagajo, tudi nekatere pošljajo potem te prijave kar k nam na šolo. Mi potrebujemo oziroma rok za oddajo teh prijav je 4. april. Potem nekaj dni kasneje bo ministrstvo objavilo, koliko je na katerem programu, na kateri šoli teh prijav. Tam boste mogoče že videli, ali se obeta kakšno omejitev ali kaj podobnega. In potem do 25. aprila je še možnost, da te prijave prenesete. Se premislite, jaz ne želim kandidirati na tej šoli, bi raje šel kam drugam. Največkrat je pa to tudi ta prenos zaradi tega, ker se mogoče obeta omejitev vpisa. Takrat smo tudi svetovalne delovke na šoli precej na razpolago, zato da vam odgovorimo na kakšno vprašanje, podamo kakšno informacijo. Potem pa do konca maja oziroma v začetku junija boste iz naše šole prijeli obvestilo, če bo slučajno omejitev, bomo razložili, kako to poteka, drugače pa vabilo k vpisu. In vpisi potekajo na šolah v letošnjem šolskem letu med 26. in 21. junijem. Vsem dijakom, ki se prijavijo pri nas, jaz pošljam obvestilo s točnim datumom, da jim pridejo, ampak nekje tukaj v mesecu bodo ti datumi postavljeni. Super je, če pridete dijaki k vpisu osebno, tako da jaz vas apeliram, da si ta čas rezervirate za vpis. Včasih se zgodi, da se kakšni že za morje in počitnice, ampak le pridite na šolo, da se vidimo, da se spoznamo. V slučaju omejitve, jaz sicer upam, da jo ne bo, pa se potem postopek nekoliko zavleče tja do konca junija. Verjamem, da ste mogoče še malce v zadregi, kam iti. Verjamem, da boste, ko se bo bližal 1. september, potem, ko boste že vpisani na tisto šolo, ki jo boste izbrali, nekoliko na trni, kdo bodo vaši novi sošolci, kaj bo, kaj se vam bo zgodilo, kdo bo sedel poleg vas, kakšni bodo učitelji, ampak mi na šoli, to vam lahko zagotovim, se potrudimo, da je ta prehod iz osnovne šole v srednjo šolo, tisti 1. septembrski dnevi, da so prijetni, da ste sprejeti, da ni kakšnih neprimernih dogodivščin, če tako rečem. Prvi šolski dan vas sprejme ravnatelj, sprejmejo vas četrtošolci. V septembru potem kmalo imate s razredem spoznavni dan, kasneje sprejem v šolsko skupnost in tako kot si četrtošolci poskrbijo, da je odhod iz srednje šole prijeten, lep, že tak, kakšen poln dogodivščin, mislim, da so tudi pri nas tisti septembrski dnevi, tedni tako namenjeni za bodoče dijake oziroma za prvošolce, ki se nam pridružijo. Zdaj, za te več informacij vas vabim najprej na spletno stran, tam boste dobili tudi še kakšne uradne informacije glede obeh programov, glede samega šolanja pri nas, o samem dogajanju, kako poteka, kakšen je utrip življenja na šoli, pa vas vabim na razna socialna omrežja, tukaj vem, da ste vešči, Facebook, Instagram, tudi na YouTube kanalu je kar nekaj video gradil, da boste mogoče še začutili, kaj vse se pri nas dogaja. Za konec vas povabim še k temu, da se oglasite v primeru, da imate kakšno dodatno vprašanje, če mogoče kaj ni bilo dovolj pojasnjeno, lahko mi pišete, lahko me pokličete,
Čisto za konec pa vas bi povabila že sedaj k sodelovanju. Tukaj pred sabo imate QR kodo, povezavo do ankete, ki smo jo pripravili za vas, in prosim vas, da jo izpolnite ter podate nekaj osnovnih podatkov glede vaše namere za vpis in izobraževanje. Če vam dela težave v taki obliki, jo lahko najdete tudi v klepetu. Toliko iz moje strani, še enkrat vabljeni, da se oglasite tudi po informativnih dnevih, ko boste še v kakšnih dvomih, in upam, da se vidimo na opisu. Pozdravljeni!